pred sončno elektrarno, je bil strošek 105 evrov na mesec, plus minus par evrov. Zdaj imam pa strošek z 7-letnim financiranjem, v katerem je tudi zavarovanje pa vzdrževanje, je 154 evrov. Seveda se pa še zmeram plačuje priključna moč in prispevek za OV in še neke ostale dejatve, ki je 14 evrov na mesec. To se sliši sicer veliko, ampak to je samo 7 let. Po 7 letih bom plačeval električne energije samo še teh 14 evrov stroška, ki je stalen, zato da si priključen na mreže. To je tist podatek, ki je zanimiv za prihodnost. Ko bo to odplačana ta elektrarna, bo potem praktično energija brezplačna.